Eli, pozdrav u novi udaji. Danes je z mano Tamara, mlada mamica dveh fantkov, starih 1 in 3 leta. Svoje strast je najdela za kuhinskim pultom, ki ga odlično združuje z prisotnostjo na spletu. Ustvarja namreč kulinarični portal oziroma blog TS Tasty, ne, ja. Das Tasty se napiše. Danes bomo kuhale pirine njoke, domače pirine njoke iz 3 sestavin. Zdravko bomo pripravili korenčkovo omako. Omenjeno smo tudi predebatirali o tem, kako malo v zdravi kuhini in o tem, kako pripravljati obroke, ki so primerni tako za otroke, kot tudi odrasle. Da, Tamara, dobrodošla. Ja, hvala, hvala. Jaz mislim, da je čas, da prvo mi povej, koliko časa že ustvarja svoj blog? Začela sem, mislim, da nekje 4 leta nazaj in sem dejansko spletno stran naredila, pa konkretno pač blogala, pa objavljala recepte gor. Ampak s časom je to zdaj malo na pauzi, oziroma sem bolj fokusirana na Instagram, ker mi je bolj pač všeč aplikacija, pa časovno mi je nekako najbolj enostavno in ne znese biti na vseh platformah. Naenkrat, ja. Torej, v bistvu si začela priti in si imela otroke? Ja. Aha, ok, to pa zanimivo, veš, iz prehoda, ne, iz tistega, ko nimaš, pa zdaj, ko imaš, pa Instagram, handla vse stvari. Ok, bom še ti vmeske vprašala. No, ti si današnji recept pripravila, teda jaz predlagam, da kaj poveš, kje začnema, pa jaz tim pomagala. Torej delava enostavne pirine njoke s skuto, zraven bova pa naredila korenčkovo omako, ki je tudi zelo enostavna za pripravo in najprej se lotimo nje, ker korenček pač nekaj časa rabi, da se skuha. Tako da bova lepo olupile, rava 300 gramov korenčkov. Ok, bomo ga stehtali, torej 300 gramov korenčka. Tega le enega večjega. Kakšen trije bova, ja. Ja, tudi ga le še, pa bo 300 gramov po moje. Takle, dava enega večjega. Takle, ko imaš olupile, evo 300 gramov korenčka. Tole lahko omakljava. Pa ga olupiva. Pa ga olupiva, jaz jim pomagala. In pol ga bova pa čim bolj natanko narezale, da se bo pa čim prej skuhal, glede na to, da želimo, da je zadeva hitro pripravljena. Zakaj si se pa ti odločila, da boš objavljala oziroma snemala na Instagramu v angleščini? Pa ne vem, tudi vlog sem v bistvu štarto začela v angleščini, nekako se mi je zdelo, da lahko sem pa malo bolj dostopna širši publiki, no. Sicer sem pol mes dala v slovenščino, sem se malo premisla, ampak Instagram je pa že od začetka v angleščini. Okay. Cool. Zdaj, če še nasledite, bomo dali tudi v spodi povezavo do njenega Instagram profila. Jaz, ko gledam njene storije, meni se zdi, da ona skos nekaj doma kuha ali pa peče, skos se nekaj dogaja pri vas v kuhnji. Pa ja, ker načeloma tudi vsak dan kuham, ne? Sploh zdaj, ki sem bila tudi na porodniški, pa če bi dejansko čas, da sem bila ful prisotna v kuhni. Tako da, kar skor vsak dan, no, nekaj skuhamo. Torej, koliko časa pa na dan v bistvu porabi za kuhanje? Pa ne vem, načeloma je ta čas pač večji zaradi tega, ker pa zraven še si zapišem recepte, pa pol objavim te vsebine, ampak... Še slikaš verjetno, ne? Tako, ampak drugač mislim, da ni zdaj to ful velika cifra, ne vem. Načeloma so obroki, ki jih delam, tudi dost enostavni, tako da po moje kakšno uro, no. Ampak večina kosila dejansko kuhamo pa delamo, vse druga je malo bolj na... Bolj hitro bolj pripravljeno, no. Kaj pa pol ponavadi za snajder, pa večerjo? Pa kakšne kosmiče ali pa pirine zdrobe, osene kosmiče, kakšni namazi, jajčka, kaj v tem smislu omlete. Tako da, da je hiter. Pa v bistvu pripravljaš ti iste obroke za sebe in za otroke ali koliko tukaj ločuješ? Ja, načeloma ja. Mislim, ok, zjutraj mogoče glih jaz ne jem piringa zdroba, tako da pač naredim pa za otročke ali pa mogoče tudi za večerjo. Če pač jaz ne jem, ampak načeloma imamo pa obroke iste podobne, prilagodim sem tukaj, kako vem pač, da recimo moj en letnik zdaj ne more grist ali pač nekaj v tem smislu, ne. Dobre, pa če mi reče pač starejši, da tega pa ne bo jedo, pa tega ne mara, mogoče pa tako malo lenkost prilagodim. Kako pa v bistvu, ne vem, a zelenjavo je ta tvoja dva? Ja, mislim... To lahko tam izkrutim. Ja, nekaj. Ali pa če daš še kokosu, aha, maš, ok. Sem že dala kokosu, eno žlico kokosoga olja sem dala in bomo na tem zdaj pripražili korenček. Tako, da se malo zakuha pa obarva, da sprosti svoje arome. Je nač, pri starejšim se mi zdi, da imam ful srečo, da je velik jedec, že od malega in načeloma je vse. Sicer pride kdaj kakšen dan, da kaj noče, ampak jaz ga načeloma ne silim, no, dam mu možnost na izbiro, da poskusi.
Zdaj pa če danes pač tega ne je, pa bo mogoče z dva dni, no, tako ja. Da... Aha, se je poljkite. Ja, mislim. Ker naše punce imajo v malici največji problem s to zelenjavo in otroke, ne? Ja, sej se mi zdi, da bom imela ta izziv z drugim, veš, ko pa šele vidiš, ko imaš dva, da mislim, vidiš kakšne razlike, ne, se mi zdi, da spet nimaš tudi veliko vpliva na to, ker ta drug pa ni ravno jedec, no. Aha, okej. Okay. Tako da pri njem, bo, pri njem bo bolj zabavno pripravljati obroke, ne zdaj je, no. Koliko je zdaj star? Ta mlajši je eno leto. Okay. In kaj, kaj je, jaz res ne vem, ne, ampak kaj je enoletniki? Načeloma že vse, mislim, vse, kaj lahko je, mislim, od testenin, omak, pač tudi srov paradižnik, svež, sadje, vse obroke načeloma, ne. Vse je tudi odvisno od tega, koliko ima zobov, ne, pač moj ima recimo samo dva za enkrat, tako da moj ima težje, ja, ne, koliko je se ne škoda, vse ne, pa takole, s tistima dvema zoboma išče hrano, medtem, ko pač če ima več zobov, lahko je že, pač vse stvari, no. Na primer, to, ko ima danes kuhajo, tudi primerno potem za enoletnike in tri letnike. Ja, te starejši ima predvsem zelo rad njoke, tako da njem je to super. To moram pokazati, da dansko priprava domačih njokih je toliko enostavna, ko se po moje večinima sploh ne predstavlja. Ja. Ker imamo samo tri sestavine in par minut časa, tako da po moje se maka tega zelo te. Ja, šta je rada še sam česen pripraviti za omak, tako da nam bomo pol. Da nam bomo pol. Torej, zdaj smo, kaj smo naredili, na kokosovem olju pražimo korenček, ki smo ga prej narezali na tanke koščke. Koliko časa bomo to pražiti? Par minut, klej, tukaj, da vidiva, da se malo obarva, no. Okay. Pol bova pa dodale česen, pa bova dodale malo vode, pa se bo zadeva kuhala, tukaj, da se zmehča korenček. Mine pa ta čas pripravi manjoke. Ja. Dobro. Odlično. To sem te že vprašala, kukrat na dan, pa v bistvu pol kuhaš enkrat na dan? Načeloma kuham kosilo. Tudi kuhaš, kosilo kuhaš, kam pa večerja? Večerja je tako, ali pač kaj ostane, ali si pač kaj bolj tako na kruh damo, ali pa kakšni kosmiči ali jogurt, pač jaz tudi dosti vprašam otroke, mislim, kaj želi, oziroma dam neke dve možnosti na izbiro, no, ne preveč, ker drugač se ti zakomplicira. Ja. Tako da to rabimo za pol. Za pol, okej. Okay. Desko še ima rab, ne? Za drobnjak. Ok, da bom bez, ker sem tole pripravila. Pa se lahko pol zelo tima njoko, ne? Prav. Ok, zdaj za njoke bomo rabile samo tri sestavine in sicer pasirano skuto, pirino belo moko, mažličko soli. Tako. To je to. Kaj bomo eni posodi to zmešali, ne? Ja. Ti dam, no. Evo. Oziroma, moče bolj plastična, če pomešla, da ne bo preveč ropotalo. Evo, izvolim. Hvala, pa bova dala kar tehnice spodi, sam da smo še skuto odtehtava. Se lahko postaviš gor, da bom jaz takle dala, pa dama grame. Evo. Ok, in dava noter skuto, torej smo rekli 300 gramov, tukaj imamo 250. Pasirana skuta je to, dale bova pa še malo nepasirane, ker raba doštukati. Doštukati, ja, da bo 300 gramov. Zakaj? To vzajem še pove, kakaj je razlika med pasirano in nepasirano, kot po moji velike. V bistvu v teksturi, no, ful je fajn za njoke, da pridejo malo bolj mehki, da nimajo nekih grudic, zato pač le uporabljamo pasirano. Ampak čist dobro pride pa tudi za navadno, ki imamo malo grudic. Ja. Okay. Tako. Sedaj kar na 500 gram. A ja, okej. Okay. Ja, bomo se števale grame. Daš na nulo, veš, če daš tare? Ja, se vem, sem už ne bila najboljša. Od oka, v glavnem ja, nekje 140 gramov rabo pa moke. Pa to lahko kaj pirino belo, bi šla polno zrnete tudi? Bi šla. S tem, da lahko, da se pač različna moka malenkost drugače obnaša, tako da, mislim, treba sprobati, no. Meni se je tudi že zdaj zgodilo, da pač klasičen recept, ko ga delam, pa sem uporabila, zdaj ne vem sicer katero moko, ampak je bila zadeva ful lepljiva, tako da sem se mogla pol malo loviti. Ampak glej, načeloma gre, no. To, pa malo bova dodala še soli. Soli imamo pa tukaj. Evo. In to je to, te tri sestavine. Ja. Mislim, načeloma so dano tudi še jajce lahko tudi, oziroma vse tako naše no, mame so bolj navajene. Tako si jaz pripravljala. Ja, ampak ne vem, komod uspejo njoki tudi brez jajčka in se mi zdi ta pač, da je super, sploh tudi za tiste, ki imajo mogoče kakšne omejitve pa rabijo spustiti jajčka, no. Evo. To bova samo malo premešala, pol bova pa kar na pultu, oziroma kar na mizi oblikovale. Na mizi oblikovale, tudi imamo krožnik, da je pol gor položba. Jaz nakon dam pa pol vodo zavreta, ne? Ja. Tole bi še malo premešala.
da si bolj fokusirana na vse, ne, jaz bolj po občutku oziroma po lastnem razpoloženju pa potrebah doma. Ja. Tako da tudi sladice. Tako rada delam mafne. Kaj pa za otroka? Otroci pa sladko? Ja, prvem se recimo dost dal tega izogant, da ni imel potem potrebo, mislim, ker če ga pač s tem ne seznaniš, ne ve, ne? Ja, da, konc koncu ne rabi, ne? Tako da je tam do enega leta kar vetovalo, da pač ni nekih ful sladkih stvari jedu, ampak se mi zdi, da še sladice pa tako, kaj ti doma skuhaš, ni problem, pa so bombončki, čokoladice problem, no. Tako da ja, to po enem letu je pa tudi sam začel opažati, da to obstaja in je pač to dobro, tako, in normalno dobil potrebo potem. Se mi zdi, da zdaj te drugi otroček mogoče malo prej te stvari spoznava, ampak mislim, da še ni poskusil čokolade, ne. Pa še eno leto spet. Ja. Se boš šikasne, kakor lahko, ne? Vsi ja, ja, je. Bo sam potem gotovo, da bi rad imel to, ne? Ok, tole razvalamo, to čisto na hiter, ne? Tako, čim bolj na hitro, pa da se lepo poveže. A tle imamo še malo korenčka. Korenčka, ja. Ni problem, ker je tak zraven. Evo, voda sem dala vred. Še malo vode za zraven, za pomagaci, ker pride dost tak mehko. A ker se nekaj vode, mislim, sem mokre, sorry. Da, ja, sorry. Viš, mislim, eno gori drugo. Kaj ti dam polovičko, boš no, ti pol? No, ja, vsaka pol no, lahko oblikovala. En tak velik svalk narediva. Še sve mokice. Ja. Pa si v bistvu 5 minut pa narediš domače njoke, skuhani so tudi po mojo 3 minutkah, tako da priplavajo na vrh, v vreli vodi. Jaz jih pa še mogoče pustim minutko, glih tuk, da sem prepričana, da so. Da so, ja. Takle. Tole je pa v bistvu za kolik oseb imamo tale recept? Za dve porcije. Za dve porcije. Ja, pa zraven še tudi kakšna solatka, če izpaša, tako da, ja. Da ni sam njok. Evo, tako. Še svoj pomokam, to je to. Ok, hvala ti. Zava, kaj narezala boš. Tako. Ok, daš tam pri nožek. Aha. Ja. Zdaj pa narežemo na take, boš tom posnel. Na takele, he? Tako, nekaj tak. Morajo načeloma biti neke podobne, iste velikosti, da se pač tudi enako skuhajo, ne? Ja. Jaz si jo kar tudi nakrožim. Dej sem malo tudi pomokljiš, da ne bo se preveč prijel, ker so ful mehki. Mislim, zato je fajn tudi njoke res sprot narediti, ker jih pač daš direkt v vodo in so skuhani in sprot ni problem. Se vodo? Tam sva že dodala me vodo, korenček? Ne. No, dej. Še to. Opa, dodam. Nekje 2 deci. Kako so tvoji tako lepši, ko moji? Ne vem. Tvoji so tudi lepi. Nekaj vem. Malo vode dodam. To, da kriješ, pa da se bo pokuhala. Ja, maš bo. Pa lahko tudi malenkost, kar solimo. Oziroma, kar dej malo več vode, veš? Okej. Ja. Malo še posolimo. Evo, supersko. Fajn izgleda. Ja. Res enostavno. Mislim, če delaš krompirjeve, potem malo dlje časa rabiš, ampak tudi si recimo lahko krompir prej prepraviš, pa potem na dan, ko delaš njoke, si isto tako hitro konec, kot recimo, če delaš take skutine. Kaj ti, kar jaz še to dokončam? Dej. Se pa tule je skrnala tole. Korenček se kuha. Vodica vreje, to je to. Zdaj ima tole kuhat, to je pomalje 3 minutke, da priplava na vrh, pa eno to še pustima. Tako. To je to. Joj, Tom, to boš mogel zdaj posneti, tale pripravljene njoke. Da je ta bližnji kader, veš. Njoke so pripravljeni. Ok, kaj damo, to je kar kuhat. Ima že vrelo voda? Ja, voda je že vrela. Ok, si se lahko tako minutko počakava, da ne bo korenček potem dlje časa rabo, da ne bojo njoki stali. Da ne bodo stali? Ja, okay. Ker je fajn, da pač so njoki narejeni in potem, mislim, kako omaka narejena, da malo potem sam zaprilit. Jaz bom dodala še česen v korenček.
Ker zraven celega daš kuhati, ne? Ja, ker tako bova potem zmiksali oziroma zblendali, pa bo ratala taka kremasta omakica in okay. Ni važno zdaj, kog dava. Dobro. Zato. Kaj še imamo zdaj za delit? Pripravila bova sam še drobnjak okay. Za na konec, da bova tako... Lahko samo lepo, da bom si malo mila. Ja. Ok. Zdaj, pa še moraš ti povedati, kaj je pa tvoja najljubša hrana? Ne vem, kaj je moja najljubša hrana. A je to ful težko vprašanje? Ja, ful je težko vprašanje. Tako samo je odvisno, je odvisno od dneva. Ja, mislim, sicer načeloma pa tukaj malo več kukaš, pa se spoznavaš, ko vidiš, kaj največ delaš. Se mi zdi, da dosti delam tako italijanske zadeve, no, tistenine imam ful rada, ne, pač tudi danes delamo njoke, kakšne pice, lazanje, pa tako, ampak po drugi strani pa tudi imam rada kakšne drugačne okuse, ne vem, azijsko, kitajsko, pa tako naprej. Zdaj, da je pripravila sama, ne, azijsko kuhnjo. Tudi, ja, recimo kari, pa, ne vem, ali stir fry, chicken, v tem smislu, yeah. Pač, da popečeš zelenjavco, pa meso, pa za sojno omako, v bistvu zelo enostavno za narediti, no? Jaz sem zdaj le kar noter dala. Ok. A ti daš kaj, kako kapljico olja noter v vodo? Ne, ne zdi se mi smiselno, ker pač olje tako plava potem na površini od vode in se načeloma ne premeša. Meso, daj pa lahko vrati začne meso jesti. Ma te smernice so ful tako, veš, se spreminjajo, ne. Okay. Dve leti nazaj je bilo tako, zdaj je tako, ampak se, meso, jaz sem pri šestih mesecih, osmih, ampak načeloma piščanec pa govedna svinina, ja. Pa šele recimo po enem letu, no. Aha, okay. Da se jaz veliko naučila. Ne, zbiri informacije. Ja, sam sprašuje, to za gledalce, veš, to za gledalce, da bodo informirani. Evo, tole bova pa polno dalje. Ok, to mama, jaz sem mala tole kuhati. Počakava, pripravljamo sam še krožniček, da bova polno njoke dalje. Aha, ok. Doma je kar pa krožnik dalje. Oziroma, lahko bomo globoga, iskega. Sen. Sen? Ok. To je to, zdaj še pa omak se zaključimo, pa sma. Malo bom potresla, da se ne bojo slučajno prijeli spodi. Ok, dobro. To je to. Ok. Ful smo bile hitre, ško smo dve. Ja, je ja, potem proces veliko hitrejši ja, in ja. Je v kuhinji tudi lažje, če se ujameš, ja. Če si nisi na potu. Ja, ja. Ne, se smo, ker mi se imamo mi za dost veliko, yeah. Tako da imamo. Koliko še moramo zdaj počakati? Načelo manjoki, ne, ki bojo priplavili na vrh, ja, nutka, korenček pa poskusva, če imamo eno vilčko, pa da vidiva, kdaj se bo zmehčal, ker potem bo tudi lepša tekstura omake, ko bomo zmiksali. Ja, ja. Jaz bi še par minut pustila, ne. Ok. Evo, njoke imamo skuhane, pripravljene, tako. Zdaj še sfiniširamo omakco in lahko gremo jesti. Tako, mislim, da korenček. Če korenček že kuhan. Tako, korenček je metki. Ej, 15 minut smo ga kuhali, nekaj tako ja, je 20. Ja, sem rad tole, da se ok, ga bomo dali kar na tole deskico, pa bomo tudi pred vami tole omakco zaključile, oziroma Tamara je bo, da se bomo opazovala pri tem. ja, lahko tudi okay. Če kaj sestiraš. Malo bomo dodali še vode pa tekočine, da bo lažje za zmiksat. Zdaj, če imaš ti ful izkušnje z mikserem, lahko ti je, veš, ker ne vem, koliko bo šprica. ja. Jaz si ponovat malo magnem. Čakaj, da se dam na malo manj. Super. Zdaj ne govorimo, zato ko si itak nič ne sliči. Ne. Nisem malo na turbo dala, da bo to ne mreti prej. Turbo, jaz! Turbo, mešalnik! Vse to lahko s kjerim koli palici mešalnik pa gledaj. Ja, ali da se tudi blender. Ajmo blender, ja. S tem se mi zdi, da pride malo bolj kremasta tekstura. Evo, da pokažem to, kako je to posnel. Evo. En, dva, tri, pa bo. Zdaj že. Ja. Uhu.
odlično. Zdaj dodala bova še malo kurkume, sicer pač lahko tudi med kuhanjem to dodamo, pa bomo zdaj dala v toplo nekje pol čajne žličke. Dobro, malo kurkume. Tako. Bova še smetano za kuhanje. Tako. Bova dala okay, pa smetane. Dve žlici. Dve žličke. Lih žlici. Žlici, tako. Yeah. Lih toliko, da pride malo bolj kremasto. In v bistvu je kar tako ko en pirejček, no? Taka bogata omaka. Tako da tudi jo pol ne gostimo z pač raznimi gostili ali moho, kako Dobro. Pa kaj drobnjak še pa pol za vrhu. Tako, s tem da lahko prvo sam malo poskusiva, če treba še te soliti ali pokrat. Ja, bom jaz zdaj degustirala to. lahko še malo popra dama, če ti bom dala. Deva. Slano je pa dovolj. Slano je dovolj, mislim, okay. Za mene je dovolj. Ti kar dej, pa bova še drobnjak dodala, pa čist malo bova drobnjake za na krožnik pospustila. Aha, da bo. To. Da bo lepa dekoracija. Ja, odlično. No in to je tudi primerno za otroke stare. Eno leto, ne? Tako. In tri. Glede na to, da je ta omaka res bogata za zelenjavo, tudi če bo sem pa pojedel, bo velik za njega. Ja. Evo. Okay. Pa naloživa ga. To bom se te prepustila. To je v bistvu recept, ko bo spodi, je za dve osebe, približno, ne? Tako. Ok. Da Tom ne vem, če bo za te kaj ostalo. No. Ker bomo mi vse pojedli. Kot. Evo. Supersko. Tako. Zgleda zelo mamljivo. Nastja, od kje izhaja beseda supersko? Supersko, to je moja posebna beseda. Od mene izhaja, jaz sem jo izumla in se mi zdi ful cool. Supersko je, a ni? Yeah. Evo, tole je. Mi ne bomo tole zdaj poskusile, še preden pa poskusma, pa se bomo poslikale. In zdaj še najljubši del daje in sicer probavanje, kar sva skuhale. Pa Deva. Torej, pirin njoki domači, skutini z korenčkovo omakco. To je spomenal več mesta, ne? Zdaj čakam, kaj boš ti povedal, zato ker pač jaz vem, da meni je dobro, no? Je, meni je ful dobro tole. Sem malo skeptična, veš, veliko korenčkove omake. A res? Zakaj? Pa sve še, kot se sliši korenčko, paš pa sam korenček uporabiš danes, kaj skoraj ne. Ne, ful je korenček. Ful je dobro. Pa fajn je, ker malenkost posladka, ker skuta potegne malo na kislo njo, ja, pa ne. Ja, ja. Korenček pa pol malo posladka, tako da. Pa v bistvu ful fajn je, ker smo dali čest noter, se mi zdaj ful dobro kusne. Tako da, odlično. To morate probati. Recept najte levo zgoraj, povezavo do recepta in vseh sestavin. Če vam je bila vdaja všeč, lahko všečkate, pustite kak komentar. In seveda se prijavite na moj YouTube kanal, da boste spremljali vse nove videe, ki vas še čakajo v prihodnosti. Lep dan in čau, čau! Čau!